kar naprej, kar naprej. Tam je druga vrsta, boš sedeš. Jaz videla rejtinge. Ne vem, koliko cajta še malo. Kaj? Bova pa kaj drugega našla. Se tam saj znebila. Vse ta teden so šli gor, ampak ne vem, koliko časa bo zdržali. Pišu, kakaj pa pol jamraš? V redu smo. Jaz sem že rezervirala svojega Mercedesa. Ne vem. Ta služba, jo. Vedno eni in isti ljudje z enimi in istimi problemi. Ja, pa poglej z druge strani. Kaj, to je TV, šov, uživo. Nikoli ne veš, kdo se ti bo tlele zraven usedel in ti spremenil life. Relax, baby. Kar se ima za zgodit, se bo zgodilo. Jaz vedno vem, kaj se ima za zgodit, zato smo tudi tukaj. Če bi ti vedel, kaj se ima za zgodit, bi si že 10 let nazaj dal vsadke usadit. Luč, ready. Ajde. Dobro si. Jaz sem sam previden. Prihodnost je negotova. Še 10 sekund do vklopa. Rejtingi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Akcija. Vsi imamo v življenju vprašanja. Vsi se kdaj znajdemo pred težkimi odločitvami. Ali naj gremo to zvezo? Ali naj investiramo novo priložnost? Ali me čaka bolezen? Kje se skriva ljubezen mojega življenja? Vse to in še več so vprašanja, na katera bomo odgovorili v današnji oddaji. Jaz sem Damajan, profesor prihodnosti. Jaz razkrivam prihodnost, da lahko vi živite v sedanjosti. Čutim številko 13. Prosim, številka 13, pridružite se mi. Dajmo, gospa, dajmo malo hitreje, no. Že grem. Gospa, a vam ni nič vroče? Ne. Ma ste tako klimo navito, da me okusti zjebe. Režija, prosim, ugasnite klimo, gospo zjebe. Torej, kako vam je ime? Zofija. Ampak sem že tolikrat sedela tukaj med publiko, da mi lahko rečete tudi Zofka. Zofka, krasno, Zofka. No, ne bova se dotaknila nobenih slabih novic. Nič privatnega, nobenih ljubimcev. Dajte, no, profesor. Zdaj bi pa rad za začetek, da pozabite na vse okoli nas. In se skoncentrirate na karte. In na vprašanja, ki so v vaši glavi, v vaši duši, v vašem srcu. Napolnite karte z energijo. Nič se ne mudi. In ko boste pripravljeni, prepolovite svojo usodo. Torej, to so vaše karte. Vi odločate, kaj izvemo in kaj ne. No, pa poglejmo preteklost. Aha, cesarica. Sedmica mečev. Čarovnik. Čarovnik je karta, ki je povezana z nekom, ki je zelo ambiciozen in je dosegel visok položaj. To je težka pot. Ampak, če pogledate resnici v oči, na tej poti ničesar ne obžalujete. Se vidite v tej vlogi? Vemo, o čem govorite. Vidim, da ste zelo povezani z energijo kart. Poglejva sedanjost. Vse jasno. Otroci velikokrat hodijo svojo pot. Težko je z družino, a ne, Zofka?
Rajši ne bi o tem, če mogoče. Boleča tema. Poglejva, če se bo razrešilo v prihodnosti. Šestica palic. Sedmica novcev. O, krasno. Imava tudi smrt. Vsi vemo, da smrt v tarotu pomeni konec starega in začetek novega. Zofka, že dolgo čutite potrebo po spremembi. Če sem čisto iskrena z vami, nisem prepričana, da so tole moje karte. Ali pa ste se vi mogoče zmotili? Čisto možno, samo človek sem kot vi. Včasih ne vidim, kar mi ni dano videti, ampak po mojih izkušnjah. Vse povedano slej ko prej dobi svoj pravi pomen. Poglejva še karto odločitve. Kučija, to pojasni vse. Karta povezana z nekom, ki ima močno voljo, ki ima načrt. A vam je to bližje? Sanjala sem o tem. Nočte mi povedati, kaj zares vidite. Sanje velikokrat seveda razkrivajo globje pomen. Nič sanje. Jaz vem, kaj me čaka. Ne bom šla z odra, dokler mi ne pomagate. Ne, lejte, Zofka, seveda vam vsi hočemo pomagati. Dajte, prosim, usedite se nazaj in bova ponovno premešala karte. Zofka, zdaj ste šli pa malo predaleč. Daj vam medva priložnost še komu, ki so mu karte danes bolj naklonjene. Čutim številko, Profesor, usedite se. Zdaj mi boste pa res napovedal prihodnost. Pa, Zofka, kaj delate? Kaj se greste? Ti! Da ne bi nehal snemat. Ti! Zakleni shod. Ti! Ugasen klimo. Ubogajte jo. Vse bo v redu. Zaupajte mi. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, še zmeraj gledate uživo oddajo Damajan, profesor prihodnosti. Obljubim, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, da razrešimo nastalo situacijo. Pa vendar mislim, da današnja oddaja ne bo primerna za otroke do 12. leta starosti. Gospa Zofija, kakšne so vaše zahteve? Napovedali mi boste pravo prihodnost. Karte sva pogledala, vsode je zapisano. Lažete. Vem, da ste videli, kaj se bo zares zgodil. Videl sem boljše čase. Novo življenje. Moja smrt. Tega absolutno nisem videl. Počakajte, kako lahko pomagam, no? Ja ne vem. Potrebujem znamenje. Življenje ne da vedno znamenja. Očitno smo prejeli klic. Pozdravljeni. Koga imamo na liniji? Zdravo. A lahko prosim, zdravo. Najprej stišate televizijski sprejemnik in radijski ekran? Ja, hvala lepa. Inšpektor Brogljevec tu. Specialna enota je že na poti. Jaz vas pa sam kličem, da vzpostavimo kontakt. Pa da profesorja pozdravim, seveda. Že dolgo gledam, prvič poklicam. Pozdravljen, gospod inšpektor. Hvala za klic. Ampak kot vidite, smo se znašli v rahlo nerodni situaciji. Se ne bomo več dolg tukaj. Ni se treba truditi zame. Gospa Zofija, sploh ni problema. Še opazili nas ne boste. Bi pa rad sem rekel, dost samomorilskih jopičev smo videli, ampak tale je pa res nekaj posebnega. Ah, se ni nič tacga. Imam pa sem eno malo prošnjo. A bi bili sem tako dobri in ustavili predvajanje oddaje, zihr ne bi radi razburili domačih gledalcev. Gospa Zofija, sam ne ostaja. Super ste. Sam da te spomnim. Zdaj le imaš odlične rejtinge, da ne bi slučajno končal oddaje. Čas za oglase. Ni šans. Če daste reklame, bom takoj vse vrgla v zrak. Oglasi so temelj vsake televizije. A veste, nekdo mora plačati za vse to. Pomirimo se. Že plačujem kabelsko, RTV prispevek. Skos te reklame. Pomirimo se, no. Reklame bom priklopil. Kamere ostanejo prežgane. Tišina, utihnite. To je resna oddaja. Prihodnost je pomembna. Damajan, mirno. Ne morete mi napovedati prihodnosti, če niste pomirjeni z višjimi energijami. Pa kaj z vami narobe? Pa to je larifari. Noben vam ne more napovedati prihodnosti.
Profesor, to je uradna zahteva policije. Napovejte ji prihodnost. No, a ste slišali policijo? Obstaja še ena pot, ampak je zelo tvegana. Podajte mi dlani. Obe dlani. A lahko moj primete tole, prosim? Čutim notranji mir, ki samo je. In če so midva s tem mirom še nekaj časa, ne čutiva več nobene bolečine, nobene utrujenosti, nobenega čakanja. Samo sva s tem notranjim mirom. Vinje. Dajte, no. Nehajte s temi svojimi hipikozlarijami. Dajte mi to nazaj. Joj, dajte, imam še druge poti. Imam še astrologijo, grafologijo, psihometrijo. Lahko vam tudi šlogam iz aure. Lahko imam tudi stik z onostranstvom, prosim. Lahko tudi pogledamo kristalno kroglo, sam ne se upiti. Ustavite prenos. Konc je. Da ne bi slučajno, to so tvoji rejtingi. Profesor, socijalna enota je pripravljena. Dame, Jan, ti si potitelj, ustav jo. Ni kaj za reči. Pa zakaj se hočete ubiti? Vse se nočem. Samo nimam izbire. Usoda je zapisana. Pa kako to veste? A vas res zanima? Seveda. Prosim, povejte. Zadnje čase imam takšne čudne sanje. Doma šivam tale jopič in potem pridem sem. In zgodi se vse, kar se nama je danes zgodilo. To vam pa težko verjamem. Vse sem videla. Inšpektorja, tržnico, vaše hipi fore. In na koncu vedno pritisnem sprožilc in bum. Oddaja je zaključena. Kdaj so se pa začele te sanje? Takrat enkrat. Ko je moj Vinko odšel. A Vinko je rad gledal mojo oddajo? Ja. Oba sva jo. Še čaj sva si skuhala. A malo ruma sva dala noter. Ampak potem je pa on umrl. In potem so se začele sanje? Ja. In tudi opič ste videla v sanjah? Vsak šiv, vsako nitko. Vsak teden mi pridejo povedati gledanost in vsak teden me je strah, da mi bojo oddajo ukinili. A ni to trapast? Da Majan, profesor prihodnosti, se boji prihodnosti. Jaz ne verjamem v vedeževanje. Ampak vsak teden imam na tem stolu nekoga s problemom. In jaz mu ne znam pomagati, lahko sam poslušam. Itak pa vsi vemo, kaj je prava odločitev. Včasih moraš imeti sam malo poguma. A potem mi ne morete napovedati prihodnosti? Samo en človek lahko napove prihodnost. In to nisem jaz ali pa kjerkoli drug vedeževalc. Sami se morate odločiti. In kaj zdaj? Znači, pejte živeti svoje življenje, ne? Profesor pa tak. Gremo, gremo, gremo! Vinko, prihajam. Ti mi
kader, no, a vas za to plačujemo. Pa brez prekinitev, sem rekla. Kaj, gospa, a ne dela? Ne vem. Mogoče so baterije. V sanjah je delal. Sanje svinja kukuruz. Sam rekel, tole ne odelal. Ajde, gremo. Samičkan, gospa Zofija, super ste. Tole je bilo odlično, evo, takole. Boste videli, zdaj vas bodo vsi klicali. Radio, televizija, mogoče celo kakšen podcast. Sam ne se ustrašate, prav? Pa kar mene pokličte. Bo vse zrihtali. Ajde, gremo. Damjan, dobro si tole zrežiral. Se nisem zrežiral. Sam veš, kaj mi ni jasno, zakaj mi nis povedal? A veš, jaz bi ti pomagala, lahko bi še kakšne ekstra sponzorje zrihtala. Veš, kakšni rejtingi pa je to. Se mi vse. Profesor. Oh, gospod inšpektor, evo, izvolite. Hvala. Gospod profesor. Zdaj, ki bo vsega tega le konc. Bi vas pa nekaj prosil. Povejte mi, kaj me čaka.